Poletje sonce pripeka. V 50 letih so se v Sloveniji povprečne temperature dvignile za skoraj 2 stopinji Celzija. Poletja so vse bolj vroča. Če je bila poletna temperatura nad 35 stopinj še pred desetletji redka, je zdaj prisotna že vsako leto. Vroče dni si vse bolj lajšamo s klimatskimi napravami, ki prostore hladijo v trgovinah, bolnišnicah, zdravstvenih domovih, športnih dvoranah. Nenazadnje ima jih že skoraj vsako stanovanje in skoraj vsako vozilo. To je laboratorij za hlajenje in daljinsko energetiko na ljubljanski fakulteti za strojništvo. Tukaj razvijajo klimatske naprave prihodnosti. Večina današnjih klimatskih naprav kot hladilno sredstvo za delovanje uporablja plin, ta pa prispeva k globalnemu segrevanju. Dr. Andrej Kitanovski, vodja laboratorija in prodekan fakultete, je v bitki s časom. Svojo ekipo, tako kot več kot 100 drugih laboratorijev po svetu, želi na trg spraviti klimatsko napravo, ki ne bi uporabljala plina. Problem pa je, da nimamo dovolj nadomestkov. Kolegi recimo iz Nacionalnega inštituta v Ameriki za standardizacijo so ugotovili, da med 60 milijoni substanc obstaja le nekaj takih, ki bi jih lahko uporabili. To pomeni, da moramo razmišljati tudi o alternativnih tehnologijah, ne samo o tem, kaj pravzaprav imamo danes. Hkrati pa želijo z razvojem tako imenovanih kaloričnih tehnologij doseči boljšo energijsko učinkovitost, tudi manj hrupa. Te tehnologije uporabljajo trdnino, recimo kovino, ki se uporablja za to, da pravzaprav kot hladilno sredstvo. Imamo naprave, s pomočjo katerih želimo manipulirati kapljice njihove površinske napetosti in te kapljice na mikronivoju pravzaprav skačejo, se premikajo po površinah in odnašajo toploto iz vroče površine na hladno oziroma obratno. Bodo naprave, ki jih razvijajo na fakulteti za strojništvo, revolucionarne z več vidikov. Med drugim naj bi bile tudi precej manjše od sedanjih. Namesto, da bi bila to ena težka škatla, poskušamo res narediti eno mečkano škatlo. Zdaj pa, če vso energijo spravimo v eno mehko škatlo, je treba pač zelo skrbno ravnati, da bo ta energija tudi v tej škatli ostala in ne bežala ven. Raziskovalni proces zahteva svoj čas, potrebuje veliko finančne podpore, sodelovanje z industrijo. Nove tehnologije se morajo dosedanjem približati tudi cenovno. A dr. Kitanovski napoveduje: Realno gledano bi lahko v roku nekje do 10 let prišli na trg.